Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Bi verjeli, da je v Idriji ta trenutek kar 815 praznih stanovanj. Povpraševanje po najemnih stanovanjih pa izredno. Stanovanja iščejo predvsem mlade družine, ki si želijo ustvariti svoje varno gnezdo, ker pa lastniki teh praznih stanovanj te nočejo oddati v najem, se namerava kar 17% sodelujočih v nedavni anketi iz Idrije preprosto izseliti. To so ugotovitve iz obsežnega dokumenta z naslovom Stanovanjska strategija občine Idrija. Soavtorica te študije pa je Katja Martinčič, ki jo prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Zdravo. Povejte nam, gospa Katja, kakšen je bil pravzaprav namen tega projekta? Namen projekta je bil, da se razišče stanje na področju stanovanj v občini, da se analizira obstoječ stanovanjski fond in da se na podlagi tega pripravi neke korake za prihodnost, ker je dejstvo, da je stanovanjska problematika zapostavljena na državnem nivoju že dolga leta in da se tudi občine same težko soočajo s temi problemi. Seveda najhujše je v Ljubljani, ampak tudi vse ostale manjše občine imajo te težave, tako da je v bistvu treba pripraviti nek pregled in nek plan za naprej, če se hočemo uspešno spopasti s tem. V tem vašem dokumentu ste zapisali ogromno zelo zanimivih številk. Če povzamem samo nekaj podatkov, občina Idrija je 8. po velikosti v državi, ima 38 naselij in slabih 12.000 prebivalcev s povprečno starostjo 44 let, kar je nad državnim povprečjem. Tudi indeks staranja je nad državnim povprečjem, to pomeni, da je ta lokalna skupnost relativno stara. Ja, to je v bistvu še vezano tudi na en projekt, ki sem ga pa leto prej delala in je imel en tak hecen naslov Mladi starci, ne vem, če se ga bo kdo spomnil, ko smo pa v bistvu raziskovali starostno strukturo v občini in smo ugotovili, da je staranje prebivalstva tukaj resen problem, kar je sicer spet značilno za recimo temu alpski prostor, ker je še toliko manj privlačen za mlade, da ostajajo, ker težje najdejo zaposlitve ali pa neke dolgoročne cilje v tem okolju. Tako da tukaj ni samo problematika stanovanj, ampak tudi, kot sem rekla, zaposlitve, ekonomije in vsega ostalega, cela kombinacija skupaj nekako skrbi za to, da mladi odhajajo, ne. Stanovanja so pa velik del tega, ker če nimaš kje živeti, potem greš drugam. Podatki o ekonomiji pravijo, da je v občini zaposlenih 5300 ljudi, upokojenih pa 3500 ter brezposelnih 250, zaokroženo. Od stanovanj pa je 93% stanovanj v zasebni lasti, le dobrih 6% je najemnih, ne. To je malo. Ja, mislim, saj v Sloveniji nasploh je najemni trg majhen, ne. Sploh v manjših skupnostih je pa to v bistvu še kar normalen pojav, ampak ravno ta majhen procent pomeni, da potem te, ki se odselijo in iščejo nekako prvo stanovanje, v bistvu nimajo kam, ne. Teh manjših prehodnih stanovanj najbolj primanjkuje za prvo reševanje. In zakaj se občina s tem pravzaprav ukvarja? Zakaj to ni prepuščeno preprosto trgu? Zato, ker če bi bilo prepuščeno, mislim, se je prepuščeno trgu, ne? Ampak potem lahko vidimo, kaj se dogaja v Ljubljani, kjer je trg čist glavni regulator stanovanjske problematike, kjer v bistvu ne moreš več dobiti stanovanja, če nisi bogataš temu. Recimo temu tako, ne. In v ustavi državni je bilo zapisano nekoč, da je odgovornost države, da skrbi za stanovanja svojih državljanov, potem pa so spremenili to tako, da mora samo še pogoje za zagotavljanje stanovanj omogočati. In s tem se je nekako država umaknila ven iz te problematike. Lahko pa gledamo potem primere, kot so Dunaj oziroma Avstrija, ne, ki pa to rešuje iz državne strani, kar pomeni, da je preskrba stanovanjska veliko boljša, da se veliko večji procent BDP-ja namenja za to problematiko in da posledično trg ni tisti, ki regulira stanovanja. Stanovanje je nekaj, kar vpliva na socialni status oziroma je s tem zelo tesno povezan in je nekako osnova za kvalitetno bivanje, ne. Tako da to ni nekaj, kar bi moral samo trg regulirati. Tudi občina Idrija ima stanovanjski sklad, preko katerega uresničuje, bi rekel, te svoje naloge, to poslanstvo. Čeprav ta sklad deluje tako, včasih bolje, včasih slabše, ne? Sklad ima v bistvu zdaj trenutno 103 stanovanja, imel jih je več, pa jih je nekaj odprodal, ampak spet moramo razumeti, da te občinski skladi
nimajo tako velikih, recimo ne pristojnosti, ampak nimajo tako velike moči zaradi državne politike v ozadju. Pač zdaj v bistvu z novelo stanovanjskega zakona se bo povečala možnost za zadolževanje skladov. Tako da bojo lahko več sredstev dobili not. Potem spremenila se bo ta točka za najemnino, se pravi, bo v naslednjih 3 letih vrednost neprofitne najemnine narasla in bojo skladi dobili nekaj denarja več noter. Ampak to je zdaj po dolgih letih prva taka sprememba, ki bo v bistvu omogočila stanovanjskim skladom, občinskim, da dobijo noter več denarja, s katerim lahko potem skrbijo za stanovanjski fond. Ker zdaj je tudi v primeru Idrije v bistvu tako, da je presežek prihodka nad odhodki tako minimalen, da s tem ne moreš kupiti niti enega stanovanja na leto. Prodajajo se pa ravno zato, da se lahko prenavlja in skrbi za tiste, ki so v fondu. Ja, v občini imamo slabih 5000 stanovanj. Zanimivo pa je, da je kar 815 od teh praznih. Ja, to je spet tako. To so podatki iz Gursa. Zdaj glih v ponedeljek je bil en članek na RTV Slo, kjer opisujejo novelo stanovanjskega zakona. In že ta številka ocenjenih praznih stanovanj v celi državi že pada, zaradi tega, ker se te evidence očitno so se začele usklajevati oziroma te prve velike ocene se zdaj manjšajo, ker moramo računati s tem, da nekaj od teh hiš je označenih kot ruševine, pa to niso. Nekaj jih je označenih kot praznih, pa mogoče to niso. Nekaj jih je verjetno na zelo odročnih lokacijah, se pravi, ne moremo računati z njimi v smislu zagotavljanja novih stanovanj. In kakšne so verjetno tudi povsem neprimerna. Ampak tudi, če bi vzeli od tega samo 1/4, recimo, bi še zmeraj dobili dovolj velik fond, da bi lahko zagotovili v bistvu, oziroma pokrili te najbolj nujne potrebe v občini. Večina tega fonda pa je zelo starega, to so stara poslopja. Ja. Večina je pred 1919, mislim, da po evidencah, pač drugi so pa, mislim, drugi vrh gradnje je bil pa tam od 60. do 80. kot po celi Sloveniji. In tudi ta najstarejša stanovanja izpred 100 in več let, tretjina teh stanovanj je pravzaprav praznih. Ja. Tle je verjetno res ta vzrok, da so dotrajana, da so pač do te mere uničena oziroma neprimerna za bivanje, pa da imajo lastnike, ki se s tem ne zmorejo ukvarjati. Ker to so še kar velike investicije, ki tudi vzamejo svoj čas, ne samo denar, tako da lahko razumemo, zakaj pač se nič ne zgodi. Zlata doba stanovanjske gradnje, bi lahko rekli, pa je bilo v obdobju od leta 61 do 80, takrat je bilo zgrajenih kar 1500 stanovanj, neverjetna številka. Ja, saj pravim, da to je bil pač nek pojav verjetno po celi državi dosti podoben. Takrat so bila, tudi zakonodaja je bila dosti drugačna. Dalo se je graditi hitreje ali pa celo na črno, pa potem za nazaj legalizirati in tako naprej. Danes je to veliko težje na tak način. Leta 16 pa je bilo v občini na primer zgrajenih samo 9 stanovanj. Ja. Zdaj lahko to pač povežemo spet s trgom, na eni strani in na drugi strani s tem, da je pač interes za gradnjo toliko manjši. Občinska stanovanja, rekli ste, da jih ima občina 103, so pa to relativno majhna, pravzaprav tako, za socialna stanovanja, kot so rekli včasih. Ne, to so različna stanovanja za različne namene. Pač obstaja še kar strog pravilnik, ki določa, koliko sobno in koliko kvadratov veliko stanovanje je za koliko ljudi in za kakšen namen. Tako da, ko govorimo o socialnih stanovanjih, je to nek predsodek. Ljudje slišijo socialno stanovanje in si mislijo, to je pa zdaj neka grozna luknja. Pač to ni tako. Ta stanovanja morajo dosegati vse standarde in ponavadi so ta stanovanja skoraj celo bolj urejena kot tista, v katerih ljudje sicer prebivajo. Pač recimo nekdo, ki ima finančne težave, verjetno sam ne skrbi tako dobro za stanovanje, kot skrbi zanj sklad. In socialno stanovanje ima pač nek prizvok, ki je ostal še iz enih daljnih časov, kar je v bistvu škoda, ker se mi zdi, da ta isti prizvok se potem nalepi tudi na zadruge, pa na skupnostno bivanje in na take v bistvu neke čisto sodobne koncepte, ki pa jih ljudje povezujejo z neko to napačno idejo iz preteklosti. V pripravi na ta dokument ste opravili tudi obsežno anketo. Podatek iz uvoda je bil iz te ankete. Kdo vse je sodeloval v tej anketi?
Anketa je bila objavljena javno, pač pošiljali smo jo tudi po mailih in na vseh spletnih straneh, tako da ni bilo prav posebne ciljne skupine. Je pa res, da je bil večji odziv med mladimi, oziroma jaz bi rekla, da med iskalci stanovanj, zato ker jih preprosto ta tema zanima in so zato na njo odgovorili, medtem ko starejši oziroma tisti, ki imajo stanovanjski problem rešen, sploh niso reagirali, recimo temu tako. Zakaj lastniki stanovanj, praznih stanovanj te nočejo oddati? Ja, iz ankete je bil najpogostejši odgovor, da zato, ker preprosto ni interesa, ne. Zdaj pa, če gremo razčleniti ta interes, je pa eno verjetno to, da nimajo sredstev za prenovo, imajo svoj problem rešen, pa jih ne zanima to, imajo nekje nekoga, za kogar to stanovanje hranijo, se pravi neke vnuke ali pa neke sorodnike, se pravi gledajo na stanovanje kot neko dolgoročno naložbo ali pa neko varnost. Občina vsako leto subvencionira obrestno mero, vendar je zanimanja iz leta v leto manj. Lansko leto občinski proračun celo ni bil porabljen v tem delu, celo do polovice. Že več let, ja. Mislim, da je to zato, ker so bili razpisi nastavljeni s takimi strogimi pogoji, da se praktično nihče ni mogel prijaviti. Zdaj, če karikiram, lahko se prijavite, če ste mladi do 30, imate 2 otroka, eden je star 15 in eden je star 3 leta. Ne? Zdaj zelo karikirala, ampak to so pogoji, v katere zelo redko kdo pade. Ne? Zato smo zdaj te razpise razčlenili na 2. Eden je v bistvu samo za mlade, s tem, da bomo dvignili to starostno mejo do 35, ker pač mladi danes drugače živijo, in drug je za prenovo na splošnem, kar pa pomeni, da se lahko prijavi kdorkoli, se pravi tudi mladi prevzemnik kmetije iz vojskega, ki je recimo star 40 let, ne, pa bi rad nekaj prenovil. Se pravi, da se ta nabor možnosti razširi. No. In bomo videli, če se bojo sredstva na ta način porabila, če ne bomo naslednje leto spet prestrukturirali, dokler ne najdemo nekega recepta, ki bo omogočil, da se ta sredstva razporedijo. In namensko porabijo. Ja. Javna najemniška služba, novela zakona o stanovanjih, prinaša to novost na področju cele države. Ja. Zakaj pravzaprav gre? Javna najemna služba je nek umestnik med najemnikom in najemodajalcem. To je pač stvar, ki v drugih državah, recimo mislim, da v Luksemburgu, pa na Irskem, pa še kje deluje že zelo dolgo. Tako da mi smo zdaj povzeli nek čistopis recimo tega, kar so drugje že testirali, ne? Zato imamo tudi predlog že takoj v osnovi, ki pravi, da gre za daljnoročni najem za najmanj 3 leta. Ne? Moramo vedeti, da ko se je začel ta koncept razvijati, je bilo za najmanj 10 let. Se pravi, se ta doba krči, zaradi tega, ker lastnik, ki odda stanovanje preko javne najemne službe, ostane lastnik in hoče imeti pravico, da stanovanje kadarkoli dobi nazaj. Se pravi, je 3 leta ta neka minimalna doba, ki lastnikom še ustreza, hkrati pa to pomeni manjšo varnost za najemnika, ne? Ker imaš potem že nekako takoj v ozadju idejo, da po 3 letih se boš mogel spet seliti. Ampak kakorkoli, pač namen javne najemne službe je, da prevzame vsa tveganja, se pravi izselitve, če je potrebno, prenove, vzdrževanje, stroške in tako naprej, in zagotavlja varnost na obe strani. Tudi pobiranje najemnine je njena pristojnost? Ja, v bistvu je pač kot neke vrste upravnik, s tem, da se lastnik res ne rabi z ničemer ukvarjati in načeloma, ko hoče stanovanje nazaj, se pravi po 3 letih ali več, ga tudi lahko dobi. In to je nekako najbolj zanesljiv mehanizem za sproščanje obstoječega stanovanjskega fonda. Prakse v tujini pritrjujejo temu projektu? Ja. Zaenkrat ja, ampak saj pravim, da se je cel koncept dosti spreminjal čez leta, tako da mi imamo zdaj ta zadnji čistopis, recimo temu tako, bomo videli, kako se bo pa tukaj obneslo. Ne? Novela je bila sprejeta prejšnji teden, zdaj je pa načrt, mislim, da se v naslednjem polletju začne izvajati ta javna najemna služba. Obstaja pa kritika, ki je čisto relevantna, da bo ta ukrep recimo v Ljubljani, kjer je potreba po stanovanjih največja, najmanj koristen. Ne? Mi smo imeli lani tudi eno okroglo mizo v sklopu tega projekta, kjer je bil Črtomir Remec, direktor Republiškega stanovanjskega sklada, in smo se v bistvu ravno o tem pogovarjali, da je ta ukrep mogoče celo bolj uporaben za manjše občine kot za Ljubljano, ker je stvar, ki še vseeno deluje v sozvočju s trgom. In zdaj, ker je trg v Ljubljani povsem podivjan, ima tam v bistvu najmanj možnosti za uspeh. Ne? Tako da, če bo možno, bomo probali mi kot manjša občina v bistvu čim prej vstopiti v to mrežo in videti, kaj se da narediti. V zaključku te vaše študije ste opisali tudi nekaj
potencialnih primerov gradnje prenov stanovanj v Idriji. V nekdanjem dijaškem domu Nikolaja Pirnata, tam bi lahko uredili celo 13 stanovanj. Ja, mogoče celo več. Je treba narisati najprej eno idejno zasnovo. Ja, tam je bil, kot vsi vemo, prej samski dom do nedavnega. Ampak problem te hiše je, da je bila večkrat prezidana, da je v bistvu napeljave noter zelo težko razmejiti, ne moreš zapreti enega dela hiše pa pustiti drugega, da deluje, kar pomeni ogromne izgube v primeru, ne vem, samskega doma lani, ko je bila kriza in ni bilo delavcev in so bila stanovanja prazna, ne. Tako da ta hiša že tako in tako zahteva neko nujno sanacijo pač iz energetskega vidika, kar pa pomeni hkrati, da je najbolje v bistvu, da se celostna prenova naredi, ne. In če gremo pa v to, pa lahko dobimo noter, po mojem, tudi več kot 13 stanovanj, s tem, da je objekt v občinski lasti, kar pomeni, da bojo ta stanovanja potem lahko neprofitna, ali pa vsaj v veliki večini, ali pa da je možno celo kakšno partnerstvo s Stanovanjskim skladom Republike Slovenije. Tako da to se mi zdi najhitrejša možnost za zagotavljanje stanovanj, dostopnih stanovanj v občini. Omenjate tudi projekt Trnovcova hiša v Grapi, kjer bi zgradili samo 2 stanovanji. Ja, mislim, tista hiša v bistvu je že bila večkrat obdelana pa narisana. Verjetno bi bil noter še kakšen drug program, tako da jaz predvidevam, da več kot 2 stanovanji tam ne bi bili. Tudi mislim, da bi težko bili neprofitni glede na višino investicije, ki bi morala biti izvedena pač za neko rekonstrukcijo oziroma tako obnovo, kot je bila načrtovana. Je pa dejstvo, da so pač neke kapacitete tudi tam, no. Nov lastnik nekdanje gostilne Soča napoveduje predelavo stanovanja, spodaj v poslovne lokale. Koliko stanovanj bi lahko tam dobili? Jaz mislim, da nekje od 6 do 8, spet je odvisno od velikosti, pa pač od tega se prenovi tudi podstrešje, ali ne. Je pa dejstvo, da je pa tam lokacija zelo zanimiva, ne, ker smo v centru mesta, in da je hiša v bistvu v zelo dobrem stanju, statično in recimo ni nobene vlage ni noter, ali pa kaj, čeprav bi si mislili glede na to, kje stoji, ne, pa koliko je stara. Tako da ja, to je po mojem en dober primer zasebne investicije, ki pač tudi pripomore k dvigu stanovanj na trgu. Zelo zanimiv pa je vaš predlog, da bi hotel Didič lahko predelali, usposobili za varovana stanovanja. Teh posebej primanjkuje. Oskrbovana? Oskrbovana. Ja. Ali varovana. Ali Kako varovana. se ločijo? Oskrbovana so tista, ki imajo na voljo oskrbo, ki je vezana na neko institucijo, recimo na dom starih. Varovana pa pomeni pač, da imajo samo v bistvu nek, recimo temu luksus oziroma nek presežek v smislu oskrbe domofonov, stvari, ki so na voljo, ampak se jih pač tudi plačuje veliko bolj mastno, bomo rekli. Kakšno stanovanje bi tam uredili torej? Ja, jaz sem predlagala tam, da bi lahko bila pač ta oskrbovana stanovanja, ravno zaradi bližine z domom starih, zdravstvenim domom, lekarno in drugimi servisi, ki jih pač potrebujejo starejši, ki so ponavadi uporabniki takih stanovanj. Tam je na razpolago skoraj 600 kvadratnih metrov. Ja. In koliko stanovanj bi lahko bilo? Zdaj spet odvisno, kako so velika. Zdaj, če so stanovanja za uporabnike invalidskih vozičkov, so potem to takoj večja stanovanja, ne? Po kvadraturi. Tako da zdaj se ne spomnim točno po etažah, ampak po mojem, da je bilo kakšnih 8 stanovanj tam, ne vem, ne bom se. Seveda pa je poslopje v zasebni lasti, tako da brez te iniciative strani lastnikov pravzaprav občina veliko ne more, ne? Ne, mi lahko samo predlagamo in spodbujamo. Ja, pregledali ste tudi Spodnjo Idrijo in Črni vrh, kako tam reševati stanovanjske zadrege? Mislim, pregledali smo v bistvu celo občino, no? Ampak je tako, da je tle en del je tudi prostorsko načrtovanje, ne? In zdaj, če gledamo prav Spodnjo Idrijo ali pa Črni vrh ali pa Godovič, tam se izdeluje za območja poselitve OPPN-ja, to je občinski podrobni prostorski načrt, ki predvidi, kje se gradi kaj, kje se gradi stanovanjska gradnja, kje so industrijske cone in tako naprej. In potem je v bistvu znotraj tega se določi območje, kjer se bo, ne vem, ki se bo komunalno opremilo in se bo potem tja naselilo oziroma vzpostavilo pogoje za novo stanovanjsko gradnjo. Tako da to so neki procesi, ki vzamejo lahko tudi več let
in niso, ne morejo se zgoditi čez noč in se ne morejo tudi zgoditi kar tako, jih je treba pazljivo načrtovati. Ne? Tako da tudi, kar se tiče stanovanj recimo na podeželju, je nekako koncept na splošno rabe prostora je tak, da se omejuje razpršeno gradnjo, da se ne spodbuja tega, da si kar vsak zgradi hišo na svojem hribu, ker to pomeni bistveno večjo porabo infrastrukture, pa ne samo cest, ampak tudi vsega ostalega in večjo obremenitev za okolje. Ne? Tako da sploh pri teh podeželskih vprašanjih je treba biti previden, ker tisto, kar že obstaja, je super, da se prenavlja, da se ohranja. Kar se pa tiče novogradenj, je pa tudi v redu, da se nekako združujejo oziroma da se jih zgoščuje, no? Ne da se jih še bolj razprši. Tako da tudi v primerih teh manjših zaselkov je v bistvu poudarek na temu, da se nekako smotrno razvija pač ta stanovanjska gradnja. Naravne danosti najbrž govorijo v prid gradnje v Črnem vrhu, v Godoviču, manj v Spodnji Idriji, ne? Ja, mislim, naravne danosti tudi ne govorijo v prid Idriji, a ne? Ampak so tukaj še druge stvari, ki te pritegnejo ali pa odvrnejo od tega, da bi nekje bival. Ne? In zdaj vsi vemo, da recimo tisti, ki živijo v Godoviču, veliko jih gravitira bolj v Ljubljano kot v Idrijo. Ne? Tako da za samo živost mesta je v bistvu še kar pomembno, da tukaj zagotovimo primerne pogoje. V podnaslovu tega dokumenta ste zapisali, da bo veljal za prihodnjih 15 let. Ste torej dolgoročna optimistka? Ja, če ne bi sploh pisala tega. Ne, to je pač nek okvir, ampak je tudi zapisano večkrat znotraj strategije, da je potrebna letna evalvacija, kar je bilo izpostavljeno pač tudi na vseh odborih in na svetu, ko je bila ta stvar predstavljena, zato ker nobena strategija za tako dolgi čas ne more kar veljati v neskončnost oziroma tudi teh 15 neskončnih let, ampak jo je treba prilagajati glede na to, kar se bo dogajalo na trgu ali pa ne vem, na vseh drugih področjih življenja. No, pač mislim, da ne bo kar ostala taka, kot je danes naslednjih 15 let. Upam, da ne bo. Lepo. Katja Martinčič, hvala za obisk v našem studiu in za ta pogovor. Prosim. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost.